Meni je korona čas minil svetlobno hitrostjo, saj smo že od 16. marca skupaj z ekipo otroškega in mladinskega programa vsak dan v tednu pripravljali naš in vaš izodrom. Danes gledate že 49. oddajo in ta bo v arhivu zapisana kot zadnja v sklopu programa, ki ga pripravljamo v obdobju izrednih razmer. Trudili smo se, da bi vas v teh 10 tednih informirali, izobraževali in tudi razvedrili, kar je odlično uspelo našemu tandemu. Nik A. Sodeč po podatkih raziskave o gledanosti podjetja AGB Media Research je vsaj eno minuto katerekoli izmed oddaj v živo ali ponovitev videlo preko 900 tisoč različnih gledalcev, med njimi je skoraj 100 tisoč otrok med 4. in 14. letom starosti. Postali ste tudi odlični korona sodelavci, tako svojimi videoposnetki kot z vprašanji, na katera smo v oddaji poiskali odgovore. Imeli smo tudi sodelavce z zunaj naše RTV hiše. Več kot 60 učiteljev se je oglasilo po video povezavi in to z vseh koncev Slovenije. Z nami so bili še novinarji, dopisniki pa strokovnjaki z različnih področij, naprimer taki, ki so vam svetovali, če ste bili osamljeni ali žalostni. Klic stran pa so bili tudi predstavniki Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, ki so nam pomagali pri izbiri šolskih tem in nam priskrbeli namige, kateri učitelji so dovolj pogumni, da nastopijo v naši oddaji. No, več o tem, o našem sodelovanju pa z našo gostjo, gospod Natašo Potočnik, pozdravljeni. Dobro jutro. Kaj novega ste se vi naučili v izodromu? Gotovo ste se kaj. Jaz sem se naučila, da je pravzaprav lahko šola poleg tega, da je zabavna, pa vendarle dovolj zahtevna, da nam ves čas kravža naše možgančke in da lahko iz prispevkov, ki smo jih videli, marsikaj potegnemo tudi zase. Morda lahko povem, da so učenci svojim učiteljem sporočali, da je infodrom pogosto gledala cela družina in da so se o temah pogovarjali cel dan. In tako smo se o njih učili tudi mi in pripravljali program za naslednje tedne. Torej, zelo hitro so se morali navaditi na šolanje nadaljavo. Izodrom jim je pri tem pomagal. Na zavodu ste tudi povedali, da ste bili presenečeni, koliko otrok še vedno nima računalnika oziroma internetne povezave. Morda niti ne presenečeni, ampak pravzaprav smo pričakovali, morda pa ne tolikšne številke, zato smo se res zelo potrudili skupaj, seveda v sodelovanju z ministrstvom, vsemi donatorji, ki se jim tukaj tudi zahvaljujem, zato da so učencem in učenkam po Sloveniji omogočili tablice, dostop do interneta, prenosne računalnike, tako da mislim, da nam je marsikje uspelo doseči res te najbolj, bi rekla, kotičke skrite, kjer niso imeli dostopa in kjer niso mogli komunicirati z učitelji. Kaj pa ste težko prepričali učitelje, da sodelujejo z nami? So se morda celo sami javili, da bi bili v izodromu? Najprej smo seveda nagovorili tiste učitelje, ki so zelo vajni sodelovanja z nami, sodelovanja z drugimi učitelji, da primere svojih odličnih praks delijo na seminarjih, na različnih usposabljanjih, tako da smo vedeli, da bodo vešči, se veste, če nisi profesionalec v javnem nastopanju, je vendarle takšnole izpostavljanje pred javnostjo precej stres. In za tiste prvi teden je bilo najtežje, ker niso vedeli, kaj pričakovati. Tudi mi, učitelji, ki smo od tega poklica, nismo vajeni vse v tako kratkem času povedati, si vzamemo čas, ampak potem je pa steklo. Sami sicer niso poklicali, smo pa slišali tudi, da so nekateri ravnatelji predlagali, da bi lahko njihovi učitelji bili primerni za oglašanje v oddajo. Lahko pa še nekaj povem, da so bili pa učenci strašno ponosni na učitelje, ki so nastopali, so jim pisali, dajali povratne informacije, ne samo hvale, tudi kako bi lahko prihodnjič izboljšali svoj nastop in tudi starši na družbenih omrežjih so se pohvalili, danes je bila pa na televiziji naša učiteljica, tako da hvala vsem, ki so sodelovali s tej. No, vsi prispevki, pogovori, vaše domače naloge in video dnevniki korona časa pa ne bodo romali v pozabo, prav vse si lahko gledate na spletni strani izodroma, ki bo na istem naslovu ostal tudi, ko se bo oddaja končala. No in tudi učitelje bo vredno ta naša zbirka prišla še kako prav. Zagotovo že zdaj so te domače naloge, ki so jih učenci dobivali dnevno, uporabljali pri svojem delu, tako da so mogoče iste naloge zastavljali tudi učencem, kajti v naših spletnih učilnicah so svetovalke za razredni pouk, ki so pridne pripravljale program, za vsak dan priporočale, kaj naj učenci po, oziroma učitelji priporočajo učencem po ogledu prispevkov. Kaj naj zdaj s tem prispevkom počnejo, kako naj poglobijo učenje, tako da je bilo
bilo za vsak dan pripravljena podpora, ki bo ostala v spletnih učilnicah, tako kot bo ostal tudi tu pri vas arhiv, kot vem, teh oddaj, ki bo označen z značkami, tako da bodo učitelji lahko tudi pri učenju, pri pouku živo ves čas uporabljali vse te posnete prispevke, ki so tule nastali. Tako, in bomo skos povezani tudi v naslednjem šolskem letu, kakršnokoli že bo. Pouku živo. Super. Najlepša hvala, gospa Potočnik, za obisk in sodelovanje. Hvala vam.